danes si že veliko spil? Ne, v bistvu nič, ker vozim. Aha, torej bi lahko šel se tja poskusiti na avtomat, pa bi pokazal 0-0. Mislim, da lahko. Kaj pa mogoče v teh promotorkah? So fletne, ampak tudi trunek so jeger majstra, točile so bile krasne punce. Kakšna je razlika recimo biti tukaj na Lentu, kot pa recimo na eni taki veselici oziroma dobrem žuru recimo na Lampiončkih ali kjerkoli drugod? Pa v bistvu je Lent fulbal masivna žurka, več ljudi je, pa ne vem, ljudi vseh starosti so tukaj, kakor na Lampiončkih, ki so večinoma samo študentje pa dijaki. Drugače pa odziv podoben, no? Ja, pa to je ful eni štantov okrog, pa ful dogajanja, ampak vseeno je obisk kar dober, no. Ne vem, pač ful radi pridejo na promilomat pihat, pa preveriti tudi tisti, ki so pač kaj spil, naprimer, pridejo preveriti, koliko bojo napihali, a ne, drugač pa pač večinoma jih pritegnejo nagrade, pa pač, ne vem, ful se radi udeležujo teh naših akcij. In je težko delo promotorja, mislim, recimo pride nekdo vinjen, je to, daj mi to, ono tretjo, kako je te? Je kar naporno, to delo je zaradi tega naporno, ko moraš v bistvu ti animirati folk, da k tebi pridejo. Večinoma vsi odklanjajo te ankete zaradi tega, ker so pač navajeni anket, da jo rešijo, pa pol ni neč iz tega, ne. Mi pa dejansko ponudimo za to rešeno anketo pač določene nagrade. Življenje treba uživati počas, pa sta malo žlico, pa mislim, da vse prav pridete prav cajt. Ne, dejansko sporočam mladim, ne piti, ko voste, to kar ni to prav. Tvegamo življenja po nepotrebnem. Torej priti z glavo na zabavo podpira. To ja, ja. Ampak razumem pa tudi mladost, norost, ne, da spijaš preveč, pa se zgodi.